Lepo pozdravljeni. Prvi oktobrski dolenjski obzornik začenjamo v Šmarješki občini, kjer so občinski praznik s pestrim nekajdnevnim dogajanjem običajno obeležili sredi junija. Letos so praznovanje zaradi razmer povezanih z novim koronavirusom prestavili na konec septembra. Osrednja prireditev v znanih okoliščinah nekoliko okrnjenega, a še vedno zanimivega programa je bila slavnostna seja občinskega sveta s podelitvijo nagrade in priznanj. Občinsko nagrado, letos najvišje občinsko priznanje, je za prispevek na kulturnem in humanitarnem področju prejela Ivanka Zagorc, avtorica 5 v samozaložbi izdanih otroških slikanic, pred 7 leti že prejemnica občinskega priznanja. Nagrada mi pomeni zelo, zelo veliko. Ni besed ob tej nagradi, zaradi tega, da so ljudje opazili, da delam dobro, da je ves moj trud, kar sem ga vložila, je poplačan, ampak jaz grem naprej. Imam pa to zelo dobro istočnico zdaj, ker se res pripravlja 6. slikanica. Moja čebelica bo poletela v vrtce, v šole in v svet. Tudi v angleški jezik bo prevedena in se prav veselim tega dogodka, ker računamo, da bo to drugo leto, ko bodo čebele imele praznik. Občinsko priznanje je za dolgoletno dejavno udejstvovanje v društvenem življenju in osebni prispevek k splošnemu razvoju nekdanje krajevne skupnosti prejel danes 93-letni Vincenc Šušterič iz Šmarjete. To priznanje pomeni meni kot človeku, da sem za te šmarješke kraje zelo veliko uspel. Starejša generacija, ki je že pomrla, ne mora pričati nič. Vendar so pa še ljudje, ki smo se slišali, gdje sem bil kot oseba, sposoben trgovc. Šmarjeti 30 let. Hvala lepa, zelo hvala. Za dolgoletno požrtvovalno delo v gasilskih vrstah je občinsko priznanje prejel tudi predsednik in ena gonilnih sil belocrkovških prostovoljnih gasilcev Slavko Hribar. To priznanje mi pomeni ogromno, ker ni pa to samo priznanje meni, ampak vsem članom in ožnjim sodelavcem gasilskega društva Bela crkva. Po moje je to priznanje nam vsem, ne, tako da jaz sem samo eden od posameznikov, ki je to prejel. Slavnostni govornik na seji minister za okolje in prostor Andrej Vizjak je med drugim poudaril, da je za prihodnost občine in države uravnotežen trajnostni razvoj nuja, kar je hkrati osnovna politika ministrstva za okolje in prostor. Gradimo na naši prečudoviti lepi naravi, okolju, vendar hkrati ne smemo zaradi tega konzervatorskega, mora biti pristopa nekaterih, zanemarjati razvoj, moramo iti naprej, moramo se razvijati, da bodo tudi naši zanamci lahko živeli in se razvijali, da se bo slovenstvo krepilo, da bomo ohranili identiteto in s tem tudi razvoj naroda. Okoljsko ministrstvo zaradi ugodno izpogajanih evropskih sredstev v naslednji finančni perspektivi že načrtuje nekatere korake, kako usmeriti evropski denar v slovensko podeželje, je še poudaril. Prvič želimo razvijati ustrezno gospodarjenje z vodami na način, da zagotovimo poplavno zaščito in da bolje učinkovito vzdržujemo slovenske vodotoke in s tem preprečimo negativne učinke visokih voda na tako življenje ljudi, kakor tudi kmetijskih površin. Sredstva za zagotavljanje poplavne varnosti in vzdrževanje vodotokov bodo najmanj podvojili, je prepričan minister, ki je kot drugo prednostno usmeritev izpostavil učinkovitejše sisteme odvajanja in čiščenja odpadnih komunalnih voda. V tej finančni perspektivi smo podpirali zgolj sisteme, ki so priključevali več kot 2000 populacijskih ekvivalentov v tem delu Slovenije. Poslej bomo podpirali tudi druge manjše projekte, tako da se lahko obetate tudi v tej občini podporo projektom, ki bodo razvijali kanalizacijske sisteme s čistilnimi napravami, tam, kjer je to potrebno, še posebej za predatelj ste na pomembnem vodovarstvenem območju.
Prav skrb za vodne vire bo še ena v nizu izzivov okoljskega ministrstva v prihodnji finančni perspektivi. Z evropskimi nacionalnimi sredstvi bomo tudi financirali odpravo posledic naravnih nesreč in neurij ter degradiranih območij. Namreč cela kupica plazov po Sloveniji ogroža infrastrukturo, ogroža objekte in podobno. Torej imamo kar nekaj smernih načrtov za naprej. Jaz verjamem, da bo v prihodnem obdobju Slovenija, pa tudi občina Šmerješke Toplice deležna hitrejšega razvoja kot doslej. K ugodnim razvojnim številkam bo ob novih turističnih pridobitvah gotovo največ pripomogla bodoča poslovna cona v Dolenjem Kronovem. Območje načrtovanega urejanja neposredno ob avtocesti si je okoljski minister pred slavnostno sejo ogledal v spremstvu župana. Poslovna cona je, Kronovo je sofinancirana tudi iz evropskih skladov, iz tako manjega dogovora za razvoj regij. Gre za izjemno pomemben razvojni projekt za občino Šmerješke Toplice. Gospodarstveniki bodo dobili svoj prostor, svojo priložnost, ljudje delovna mesta. To bo res zgodovinski trenutek za nas, daleč največja investicija v občini, bom rekel, odkar občina obstaja. Kar pa je še bolj pomembno, 300 novih delovnih mest. Za najpomembnejši razvojni načrt v občini že v kratkem pričakujejo gradbeno dovoljenje, je na slavnostni seji poudaril prvi mož občine. Gospodarska infrastruktura se bo začela izvajati, graditi že spomladi naslednje leto. Investicija 2 milijona evrov, od tega 1 300 evropskih sredstev, tako da ostale vere imamo zagotovljene. To so naša lastna sredstva, ki jih zagotavljamo takoj na začetku, tako da zelo smo veseli tudi nad dejstvom, da imamo vse parcele tudi že prodane, se pravi, da je interes podjetij zelo velik, pri čemer moram povedati, da smo dali prednost domačim podjetjem, v bistvu se umikajo gospodarske dejavnosti iz vasi v cono, kar bo dodatno razbremenilo tako cestno mreže, kot tudi v bistvu nasploh okolje, v katerem živimo. 300 novih delovnih mest in pa skupna investicijska vrednost okoli 200 milijonov evrov v sami coni, tako da ja, en velik razvoj je pred nami. Občina, ki, tako župan, posluje odlično z najvišjo bonitetno oceno in se ni zadolževala, bo tudi v prihodnje zavezana razvoju turizma. Število dnevnih obiskovalcev nedavno odprte fontane izvir Cvička v središču Šmarete je ob dejstvu, da organiziranega turizma zaradi znanih razmer skoraj da ni, že krepko preseglo pričakovanja. V naslednjih mesecih bomo obnovili tudi dostop do razglednega stolpa na našem zvoniku Šmarješke cerkve. To bo v bistvu najvišja Instagram točka na Dolenjskem, tako da 28 metrov, krasna povezava v bistvu z našo fontano. Z novimi turističnimi produkti in storitvami, ki jih v tesnem sodelovanju z lastnico grajskega območja kmetijo Karlovček snujejo v Klevevžu, pa si želijo v vrh slovenske turistične ponudbe, je na slavnostni seji še poudaril župan. V topliški občini si prizadevajo za promocijo tamkajšnjega turističnega prostora. Veliko si obetajo tudi od naložbe, ki jo izvajajo v središču kraja, obnove Siterjeve hiše, ki že več kot 20 let bolj ali manj sameva. Stavba z bogato zgodovino naj bi zaživela prihodnjo jesen. Siterjeva hiša na Sokolskem trgu ima zelo bogato in razgibano zgodovino. V njej je v preteklosti domovala marsikatera dejavnost, zdaj pa želijo vanjo vnovič umestiti pester nabor organiziranih vsebin. Zavedamo se, da so naši gosti, obiskovalci vedno bolj zahtevni, struktura se spreminja, vedno bolj sprašujejo po lokalni ponudbi, po lokalnih informacijah, ki lahko aktivnosti preživijo, no in Siterjeva hiša bo vse to bila. O sami vsebini hiše nekih pisanih virov ni. Smo se zelo trudili o tem pridobiti, vemo, kakšne so bile aktivnosti, ampak tega ni. Je pa vsekakor objekt, ki ga je bilo vredno ohraniti,
Torej, to se sedaj delamo na temu, ampak Siterova hiša brez neke vsebine, brez nekih dogodkov ne bo v bistvu nič od njih. Tako da je potrebno aktivno se tukaj dejstvovati. Da bi odkrili nove priložnosti za razvoj turizma v topliški občini, so na to temo priredili okroglo mizo. Zavedamo se, da pač je turizem za našo občino izjemnega pomena. Hvaležni smo, da imamo tukaj v bližini pač terme, ki izkoriščajo to vodo na tak pozitiv način, da k nam privabljajo turiste, da pač imamo dober obisk, ki se v bistvu v zadnjem času še povečuje na namen nekega individualnega turizma. Tako da mi tukaj, občina, kot nek partner v tem iščemo načine, kako te turiste zadržati, kako te turiste usmeriti našim občanom, ki se ukvarjajo z neko poslovno dejavnostjo, tako da vemo, da pač nekaj korakov je seveda bilo v preteklosti že narejenih, zagotovo pa moramo pač k temu zelo intenzivno še pristopiti. Eden od načinov, kako narediti korak naprej pri turistični ponudbi kraja, je tudi v tem, da dvignajo raven lokalnega kulturnega ustvarjanja. Iščemo načine, kako bi morda poiskali kakšno dodatna sredstva, morda v okviru kohezije, da bi pač tukaj kaj zagotovili in da pač tudi nekako svojo vlogo, recimo v našem okviru občinske uprave deluje TIC, da pač popestrimo, da bolj intenzivno sodelujemo in da pač morda tudi obudimo nekatere stvari, ki so v preteklosti po naših informacijah tudi že zelo dobro delovale, pa morda malo usahnile in pač se pozabile, zdaj pa pač poskušamo podati neko novo življenje. Turistično-informacijski center Dolenjske Toplice bo z novim vodstvom igral eno ključnih vlog pri novi turistični podobi kraja. Vloga TIC-a bo aktivna, ko v bistvu vse bo na nas, ki bomo v TIC-u delali, predvsem tudi pri pridobivanju lokalnih ponudnikov in informiranju, tako da bomo se mogli na eni strani seznaniti z vsemi informacijami, ki jih imamo na voljo, z vsemi ponudniki in pa obiskovalce čim bolj zadovoljiti glede na njegove potrebe. Slovenci vemo, ne vemo pa še dovolj. In ravno vloga Siterove hiše, vloga TIC-a v nadaljevanju v tem, da bojo Slovenci še bolj spoznali Dolenjske Toplice, ne samo Slovenci, ampak tudi širše. Sicer so poleg zdraviliškega turizma Dolenjske Toplice zelo znane po svojih številnih prireditvah. Turistične prireditve se bodo nadaljevale, tudi sedaj v mesecu oktobru pripravljamo kljub vsem zapletom kljub celotni situaciji z epidemijo topliško jabolko, seveda nekoliko v okrnjeni obliki, ampak že sedaj vabim mogoče gledalce televizije, da vaš kanal, da se pač udejstvujejo, da pridajo, da pogledajo, da vidijo, da Toplice kljub situaciji še vedno živijo. Pri oblikovanju novih turističnih ponud po Dolenjskih Toplicah računajo tudi na občane. Želimo, da naši občani prepoznajo, da pač začutijo, da jih vidimo v tej vlogi, v tej zgodbi za partnerje, torej želimo si sodelovanja, želimo si pobud, iniciative, mi bomo pač tukaj probali suportirati in pač sodelovati in čim več prispevati. Zdraviliški turizem je v Dolenjskih Toplicah seveda zgodba zase. Na kaj pa sicer ljudje najprej pomislijo, ko jim pade na pamet topliška občina? Glavni produkti so produkti naših lokalnih ponudnikov. Vedno bolj se razvija ekokmetijstvo, zelo dobro je zaživela tudi naša turistična tržnica, ki jo imamo vsako soboto. Trenutno imamo 3 aktivne ponudnike. Seveda si tako mi kot občani želimo to ponudbo popestriti, tako da tudi na tem sedaj delamo. Pomeni, da se vsako soboto nekaj med 9 in 12 uro dogaja, da je trg poven, da so lahko tukaj otroci, zato tudi razne aktivnosti sporedno s tem. Ocenjena vrednost naložbe, to je obnove Siterjeve hiše, ki bo središče novega turističnega in kulturnega dogajanja v občini, je približno 300 tisoč evrov. Slovenija velja za čebelarsko velesilo. Posebno mesto na čebelarskem zemljevidu pa zaseda občina Ivančna Gorica, v kateri za 150 let staro tradicijo navdušujejo že šolarje. Tako so se na osnovni šoli Stična nedavno razveselili učnega čebelnjaka. Na podružničnih šolah v Višnji Gori in na Krki, ki delujeta v sklopu osnovne šole Stična, je čebelarski krožek že uveljavljen. Na matični šoli v Ivančni Gorici pa se je leto zanj odločilo 8 učencev. Lani so bili 4. To so učenci 6. in 7. razreda,
glede na to, da je to naša nova interesna dejavnost, verjamem, da se jih bo tekom leta še nabralo, predvsem zaradi tega, ker bodo videli, kako luštno je delati v naravi s čebelcami in dojemati vse tiste vsebine, ki jim bodo mentori in učitelji podajali. Praktično se bodo s čebelarsko dejavnostjo spoznali tudi v novem učnem čebelnjaku pri šoli. Čebela ne samo, da je marljiva, pridna, delovna in da je ljudem vzor, ob tem bodo otroci dobili lahko še en kup enih dodatnih vsebin, kot so ekologija, gospodarstvo, prehrana. Ne nazadnje mora biti marsikdo od teh učencev, bo kasneje lahko postal tudi uspešen čebelar, pa bo mogoče videl tudi vir neke priložnosti za prihodnje. Tako da ja, teh dejavnosti, ki se bodo, mislim, teh namenov, ki jih lahko čebelarstvo ponuja, pa verjamem, da bodo tekom teh ur, ki jih bodo imeli, lahko samo še dodatno odkrivali. Dejansko z šolo Stična, ki je partner pri projektu mednarodnega kampanja mladih čebelarjev, sodelujemo že dalj časa in za potrebe delovanja njihovega čebelarskega krožka in konec koncev tudi za potrebe tega svetovnega tekmovanja mladih čebelarjev smo na Čebelarski zvezi skupaj z prvo zavarovalnico postavili lučni čebelnjak, ki verjamem, da bo služil izobraževanju čebelarjev pri v krožku Stična. V učni čebelnjak so naselili 3 čebelje družine. Zanj bosta skrbela čebelarja iz Čebelarskega društva Stična, ki ima več kot 80-letno tradicijo, vanj pa je vključenih 98 članov. Letos je bilo društvo izbrano na natečaju Čebelarske zveze Slovenije za dodelitev učnih čebelnjakov. Prvič bi se zahvalil Čebelarske zveze Slovenije, ki je organizirala javni razpis za to, potem bi se zahvalil prvi osebni zavarovalnici iz Ljubljane, ki je donirala sredstva za čebelnjak skupaj z čebeljimi panji in čebeljimi družinami. Potem medovite rastline za medoviti vrt je tukaj prispevala Štiška Opatija, njihova firma Sitik. Na koncu pa bi se želel zahvaliti vsem čebelarjem in čebelarkom, ki so s svojim delom kakorkoli pripomogli, da je danes ta čebelnjak in okolica tako, kot je. Učni čebelnjak je sicer nastal za potrebe svetovnega tekmovanja mladih čebelarjev, ki ga bo prvič gostila Slovenija. Zaradi koronavirusa se bo namesto letos odvil prihodnje leto. V Slovenijo naj bi prišlo 50 ekip. Dogovarjamo se o različnih možnostih izvedbe, dejansko pa gre tukaj za preizkus znanja pri mladih čebelarjih iz več kot 50 držav, ki se, bom rekel, preverjajo od teorije do prakse, tako da Slovenija pa kot čebelarska velesila pa želi pokazati svetu ne samo, koliko znanja imajo naši mladi čebelari, želim pokazati tudi našo Slovenijo, hišo Kranjske čebele, ki se gradi v Višnji gori, skratka imamo kar veliko za pokazati in to je ena priložnost promocije slovenskega čebelarstva v tujini. Tudi čebelarstvo v občini Ivančna Gorica, v kateri je ta dejavnost med prednostnimi. Kot je že omenil, prvi čebelar v državi je tamkajšnji osrednji projekt Hiša Kranjske čebele v Višnji gori. Smo precej v teku za številnimi aktivnostmi, trenutno potekajo gradbena dela, gre pa za velik projekt, ki zajema obnovo celotne stare šole v Višnji gori, v kateri bo muzej, hostel, turistično-informacijski center, kavarna. Pred časom smo že postavili tam obeležje Kranjske čebele in tam tudi že stoji en učni čebelnjak. Potem, ravno minuli teden je potekalo v naši občini certificiranje kot čebelarska destinacija. Postavila se še dodatne čebelnjake in še bi lahko naštevala, kaj vse se počne. Na Lanš prežu v Mirenski občini pa so se razveselili obeležja v spomin na Petra Pavla Glavarja, ki si je prizadeval za razvoj čebelarstva in velja za pisca prve slovenske strokovne knjige na tem področju. Obeležje stoji pod potomkom mogočne lipe, ki je rasla le 3 metre stran, a je vanjo leta 1940 treščila strela. Po več desetletjih propadanja pa jo je vihar podrl. Ko smo pa to čistili, smo pa najdli te posevke same od sebe, ki so klile te lipe, ne? In nam je padlo v neko misel, da je škoda to posekati, ampak da jih stavimo v drevored, ne? Ker so bile že lepe. Stroj je bil tukaj in smo jih strojem presadili in tudi kaj se vi smo prav naredili. Ne? Te so že lepe lipe, ne veste, te so že stare lipe, kar nekaj desetletij. Ne?
In pod eno od njih so postavili obeležje v spomina duhovnika, ki je med drugim napisal pravila za čebelarsko šolo. Peter Pavel Glavar je sigurno eno največjih imen slovenskega čebelarstva, lahko ga primerjamo bok največjem čebelarju Antonu Janši, sta v bistvu sodobnika in tista, ki sta slovensko čebelarstvo že v tistem času postavili na svetovni zemljevid in resnično zgledujemo se tako po Glavarju kot po Janši in zato smo tudi danes v samem svetovnem vrhu. Prihodnje leto bo minilo 300 let od njegovega rojstva in 240 let od ustanovitve prve čebelarsko-vrtnarske šole. Piše Glavar, da je dečke učil in da jih je po maši pred cirkvo poučeval in tudi verjetno so bili tudi pod lipo, ko jih je poučeval. Ne. Takrat in to je napisano, pravilo so napisane, to je nespodbitno, z dokazi je šola bila in za časa takratne Kranjske, recimo dežele, ki je bila takrat šola. Slovensko čebelarstvo sicer velja za najbolj organizirano na svetu, zato ne preseneča, da so bili prav naša država in slovenski čebelari pobudniki za svetovni dan čebel, ki ga obeležujemo 20. maja. Svetovni dan cerebralne paralize 6. oktober je namenjen ozaveščenju o tej možganski okvari in zauzemanju za takšno skupnost, ki jo bo sprejemala brez predsodkov. Člani društva za cerebralno paralizo Dolenjske in Bele krajine so imeli na ta dan še poseben razlog za veselje. Svečano so namreč prevzeli donacijo, nujno potrebno vozilo. Kombi, posebej prilagojen za osebe z najtežjimi oblikami oviranosti, sta društvu predala oba donatorja, predstavnika Združenja Sever in Novomeške Krke. Imeli smo 19 let star kombi, ki je bil res viden povsod v Novem mestu in tudi širše po Sloveniji, ki je bil res star rjav in smo kar nekaj časa si prizadevali, da bi si nabavili novega. To pomeni kar nekaj let, ja, in v lanskem letu je do nas pristopilo društvo Sever, ki nas je pač zaznalo kot društvo zaupanja vredno. V policijsko-veteranskem združenju Sever so tako novembra lani skupaj z obeleževanjem 30-letnice akcije Sever in 20-letnice društva Sever pripravili dobrodelni koncert za sončke. Ker sem pa videl po Novem mestu kombi z napisom Sonček, kateri je bil v zelo slabem stanju, sem se neko odločil in predlagal, da bi namensko denar zbirali za ta kombi in za društvo Sonček. Mi smo šli v eno tako akcijo dobro organizirano s prodajo kart in prodali smo skupaj 1366 kart, kar je zneslo potem 13.660 evrov. Ta komplet znesek od prodaje kart smo namenili društvo Sonček. Dodatnih 20 tisočakov, vozilo je vredno 35 tisoč evrov, je prispevala Krka. Krkina zavezanost družbi, ki se kaže v podpori številnih prostovoljnih, nepridobitnih združenj v Sloveniji, je dosegla svoj nov cilj tudi v Novem mestu. Društvu Sonček smo pomagali do novega prevoznega sredstva. Moramo se zavedati, da mobilnost članov društva Sonček, še posebej pri tistih, ki so zelo močno gibalno ovirani, ni nekaj samoumevnega. In če bomo z tem nakupom dosegli, da bodo veliko bolj mobilni, gibljivi, hkrati bodo s tem bolj vključeni v družbo, ostale organizacijska ekipa Sončka pa pravzaprav dosegla, da bodo veliko lažje upravljali svojo dejavnost, potem smo dosegli cilj. In ravno to želijo, zagotoviti jim enake pravice, dostopnost in možnosti, kot jih imajo drugi ljudje, je poudarila Suhadolnikova. Nov kombi je prilagojen za prevoz oseb na invalidskem vozičku. Je prilagojen tako tudi, da lahko osebe, ki nudijo podporo osebe na invalidskem vozičku, zapeljajo v kombi, ne da bi se sklanjali. To je zelo velika prilagoditev. Pomeni pa dejansko večjo mobilnost naših članov. Z novim vozilom jih bodo prevažali na različne dejavnosti. Na obnovitvene rehabilitacije, na različne tabore, na jesenske počitnice, na izlete, ne nazadje tudi v kino, v razne prireditve, kot so recimo nastopi recimo Tanje Žagar in tako dalje. Se veselite v Sončku novega kombija? Ja. Kam boste z njim se peljali? Na izlete. Tega se najbolj veseliš? Ja.
V Dolenjsko-belokranjskem Sončku sicer tako lajšajo kot bogatijo vsakdanje življenje prek 260 članom z invalidnostjo. Kar nekaj sredstev za delovanje pridobijo iz donacij, tudi dohodninskih. Mi v društvu organiziramo različne dejavnosti, kot so recimo telovadba, razna terapije, Feldenkrais, delovna terapija, tudi plesna terapija, potem organiziramo kuharske delavnice, ustvarjalne delavnice, tako da so preko celega tedna v popoldanskem času naši člani lahko vključeni v te dejavnosti. V dopoldanskem času se pa združujemo tudi z različnimi, povezujemo z različnimi občinami. Nazadnje smo imeli izvrstno izpeljan projekt Zeliščarski center, kjer so naši člani hodili obdolevati te velike grede, poskrbeli za ureditev zeliščarskega centra in tudi izdelali določene izdelke. Kaj najraje delaš, ko si tukaj v društvu v Sončku? Delavnice imamo. Katera imaš pa najraje? Ustvarjalne. Kaj pa najraje ustvarjaš? Vse? Vse. Smolo pa imajo s prostori, pravi Suhadolnikova, saj jih je na Cankarjevi ulici poplavilo, zato iščejo lokacijo novega sedeža društva. Zdaj, ko smo zaključili s to s ciljem pridobitev kombija, gremo v še širšo akcijo pridobitev novih prostorov. Trenutno izvajamo dejavnost pri društvu paraplegikov v Šmihelu, kjer so nam odstopili del svojih prostorov. Pred tem smo bili poleti 2 meseca na osnovni šoli Grm, ki so nas oni gostili, zdaj pač ne moremo več, ker se je šola začela in načrtujemo zdaj v kratkem, da se preselimo v prostore, ki bi bili primernejši za nas. Zaenkrat naj bi se začasno preselili v stavbo Zavoda za invalidsko in pokojninsko zavarovanje v središču mesta. Nove prostore v velikosti 200 kvadratnih metrov pa bi želeli kupiti v Hederju v Bršljinu. Kot rečeno, brez zveze Sonček in donatorjev ne bo šlo. Da bi nas dobrodelnost in solidarnost še naprej spremljali na poti do ciljev. S to mislijo končujemo tokratne zgodbe in vas vabimo, da se nam pridružite vnovič čez 14 dni. Do takrat pazite nase.